Dobrodošli nazaj. Sedaj, ko bomo nadaljevali naše raziskovanje, zakaj je spalnik tako pomemben. Danes zjutraj smo si pogledali čišeriko in kako je pomembno, da gremo zgodaj spati, zato da lahko dobimo vse te hormone, ki se sproščajo po noči. Te, ki nas počijejo in obnovijo po noči. Razloži tudi, zakaj zdravljenje po noči, ko spimo, je skoraj dvakrat hitrejše. Rada bi pa pogledala še na en aspekt spanca in zakaj je to tako pomembno. In verjamete ali ne, informacije, ki vam jih bom podala, sem jih dobila od gospoda iz knjige Why We Sleep, dr. Matthew Walker. On je nevrolog in zelo veliko informacij, ki jih najdemo v tej knjigi lahko. Verujem, da je Bog mene vodil tja. Gospod je sicer ateist, ampak kar je neverjetno, da v tej knjigi piše, da se mu zdi, da je spanec, kot da ima spanec svojo inteligenco. Zaradi tega, kar je odkril o spancu. Prve raziskave, kar se tiče tega, kar vam bom podelila, so bile storjene približno leta 1950 na podganah in odkrili so, da so bili časi sredi noči, ko so se oči podgan hitro premikale in obdobje po noči, ko so oči se niso premikale sploh, ampak skoraj popolnoma mirne. Odkrili so tudi, da ko se oči hitro premikajo, možgani tudi hitro delujejo. Ko so bile oči mirne, so tudi možgani bili mirni. Odkrili so to, da se to dogaja v ciklih in potem so to premaknili na ljudi. Ena izmed raziskav je bila narejena tudi na dvoletni deklici, medtem ko je spala in odkrili so, da je vse, skoraj vse posod isto. In ta čas, ko se oči hitro premikajo, so poimenovali rapid eye movement, ker se oči hitro premikajo. To bomo imenovali REM faza. In ko so oči bile počasne in možgani počasni, je takoj rekoč ne REM čas. In ko ste si pogledali, kaj se dogaja v možganih ob teh trenutkih, z vsemi eksperimenti, elektrodami in vse, ki so jih povezali na možgane, so pokazali, da v REM fazi pride do neke vrste predalčkanja v možganih. To katalogiziranje v možganih je Matthew rekel, da je to zelo neverjetno, da gre tukaj za zelo organizirano reč. Deluje zelo sistematično, po redu. Zato je pa rekel, da se mu zdi, kot da ima spanec svojo inteligenco. In to katalogiziranje ima povezano s tem, kaj se je dogajalo v dnevu in hkrati prikliče preteklost. In takrat ponavadi sanjamo. Torej gre v REM fazi, kjer pride do sanjanja. In on je prišel do zaključka, da sanjanje pripelje mnogo reči iz preteklosti, ki pomaga pri tem katalogiziranju. V REM fazi dobimo konsolidacijo, utrjevanje tega, kar smo se učili čez dan. V tej fazi pride do inovacij. In medtem, ko sem to preučevala, sem se resnično lahko prepoznala v tem. Moj oče in moj brat, ki je 2 leti in pol starejši od mene, sta oba dva izumitelja. Menim, da je tudi nekaj malega, malo tega v meni. Zaradi različnih stvari, katere se domislim v možgani. In vedno se to zgodi v REM fazi. Torej, kaj se dogaja v fazi, ko ni REM faza? V ne-REM fazi pride do porabe sistema kurirja. Kaj je ta sistem kurirstva? Moramo si pogledati možgane, da bi to razumeli. Tukaj so možgani strani, zgornji del se imenuje korteks in približno tukaj, nekje na spodnjem delu možgano, pa je hipokampus. Hipokampus je naš, tam imamo naš kratkoročni spomin. Vse, kar se dogaja skozi dan, se hrani v hipokampusu. Se pravi, oddelku za kratkoročni spomin, ki ga imenujemo tudi hipokampus. Not sure whether it's us or is.
ne vem točno, kako se slovnično napiše prav. Hippocampus. Go back to the U. Now up the top, right in the middle tu zgoraj, na sredini korteksa, pa je oddelek za dolgoročni spomin. Torej, v času ne REM faze pride do kurirja, ki prenaša spomin iz kratkoročnega spomina v dolgoročni spomin. To je zelo pomembno, da je to se sprazni čez dan, zato da je naslednji dan lahko, da imamo prazno spominsko kartico za spomine tistega dne. V ne-REM fazi pride do čiščenja. Kaj je treba potem očistiti? Smeti nevroloških aktivnosti, smeti od izgorevanja glukoze in kisika v celicah. Izgleda je, da se zgodi to, da živčne celice se malce zmanjšajo, da lahko pride več tekočine med celice. In sistem, ki to čisti, je glimfatični sistem. In glimfatični sistem je sestavljen iz gliocelic. Gliolne celice so bolj številčne kot celo živčne celice. Ker te čistejo po noči. Tako kot po noči v mestih, pridejo čistilci in počistijo ulice. Kaj pa je še zelo zanimivo glede tega čistilnega sistema je to, da lahko čisti tudi negativne emocije, čustva. Edin način, da lahko te čustva očisti, je, če smo se odločili, da odpustimo in da dovolimo Bogu, da On poskrbi za naše preizkušnje. Zato je rekel v Mateju 10:23, pridite k meni vsi, ki ste težko obloženi in jaz vam bom dal počitek. Zanimivo, da ko počivamo po noči, glimfatičen sistem lahko to odnese stran. Zamite jarem moj nase in učite se od mene, ker sem krotak in iz srca ponižen in najdete pokoj dušam svojim. Ker jarem moj je sladek in breme moje je lahko. Čudovite vrstice, Matej 11:19. A poglejte to v povezavi z REM in ne-REM fazo. To je to vaš čistilni sistem. Sedaj pa bi vam rada pokazala, kako to skupaj delujeta. Pogledali si bomo čas, ko ni REM faza, in kje deluje, in pogledali si bomo tudi čas REM faze. In to se dogaja v 90-minutnih ciklih. Poglejmo si od 9 do 5. Kaj je Matthew Walker pokazal z mnogimi raziskavami, kar piše v knjigi, o sabor. Not negotiable. Brezpogojno, 8 ur. Prej v naših preučevanjih ta teden se bo omenila dr. Matthew Walkerja. In omenila sem tudi, ko je univerza ga prosila, da naredi neko študijo, ki bi pomagal študentom. In on je rekel, ne v 8 urah, s tem se ne pogajam. In če se pogledamo čišarko in vlogo, ki jo ta igra, torej imamo izbiro. Lahko je od 8 zvečer do 4, lahko je od 9 do 5, poleti tudi od 10 do recimo 6. Ali niste veseli, da vam Bog da izbiro? Tukaj imate izbire. Poglejmo si obdobje od 9 do 5 zjutraj, torej 9 zvečer, do 10:30 zvečer. Odkrili so, da REM faza in ne-REM faza, da delujeta skupaj v 90-minutnih ciklih. Tukaj je naš prvi 90-minutni cikl. V prvem delu noči ne-REM faza prevzame 80% časa in REM faza pa 20%. Skozi noč prihajamo iz 10:30 do polnoči.
Od 10.30 do polnoči je drugi cikel 90-minutni in imamo 60% ne REM faze in 40% REM faze. Potem od polnoči do 1.30, od polnoči do 1.30 imamo 50-50 razmerje. Moving on. Še naprej. From 1:30 to 3. Od 1:30 do 3 zjutraj. From 1:30 to 3 a.m. we've got 40%. Pa imamo 40% ne REM faze in 60% REM faze. And then from 3 to 5 our last In od 3 do 5, 3 pa pol do 5. Zadnji 2 uri pa imamo 20% ne REM faze in 80% REM faze. As he shows in his book, kakor je pokazal v svoji knjigi, zakaj spimo, je Matthew Walker citiral mnogo raziskav iz vse posoti sveta, ki so v bistvu potrdile to, kar vam sedaj kažem. To nam pa pove tako veliko, da je res veliko. Če gre nekdo spat ob polnoči in se morda zbudi ob 8 zjutraj, in če tudi ob 8, 8 ur spanja, njihov kratkoročni spomin se ni popolnoma spraznil, kar pomeni, da ne morejo tako veliko spomina prevzeti čez dan, kot bi ga sicer. Zamudili so tudi ne ves čistilni sistem, ampak večji del tega čistilnega sistema in potem čišerka, ki ni dobila polne doze serotonina ali epithalamina ali arginine vasopressina ali melatonina. Vidite pomembnost spanca? Dr. Matthew Walker je citiral študije, kjer je bilo 20 študentov. Vsi so bili v istem razredu, ki so se učili iste reči na univerzi. Torej odrasli ljudi. 10 študentov je spalo 6 ur po noči, drugih 10 pa 8 ur po noči. Po 3 mesecih je raziskava pokazala, da tisti, ki so spali 8 ur po noči, so obdržali 50% več kot tisti, ki so spali samo 6 ur. Če bi spali 4 ure po noč, potem bi to vedeli. Če pa imate 6 ur po noči, se počutite čisto v redu. Torej, 6-urni spanec je v bistvu velika prevara. Rekel je, 10 noči 6-urnega spanca po noč, 50% manj kognitivne sposobnosti, se pravi možganov, 50% manj fizične sposobnosti. Kaj ni to neverjetno? Jaz sem si mislila, da je 6 ur dovolj. Ko sem prebrala to knjigo, ne, mogla sem nekako ugotoviti, kako priti ven iz svojega chat sobe. Ker to je mene ohranjalo, da nisem spala. Vprašanje. Če se seliš iz države v drugo državo, potem imaš drug časovni ritem. Kako se pa to adaptira? Odkrila sem, da se lahko adaptiraš nekje približno 3-4 dneh. Torej, ko jaz potujem po svetu iz države v države, takoj zapustim tisti čas v tisti državi. In če zaspim, v to se ne pustim. Edina reč, ki se pustim, da storim, je to, da 10-11 zjutraj, da imam pol urni spanec. In omenila sem včeraj, ko smo si pogledali sonce, da sonce ponastavi vaš cirkadialni ritem in resetira ga zelo hitro. Zapomnite si, če sedite na soncu in zaprete oči, da sonce gre skozi vaše veke. Torej, ko sem prišla, pridem iz Avstralije in če greste v Dallas, to je 15 ur na letalo in potem še 5 ur do Minneapolisa. Potem je težko spati na poti tja. Običajno spim zelo dobro, spim prvo noč, ker si tako utrujen, ampak naslednja noč, ojej. Tako se potem
postavim na sonce, kar te ohrani pri budnosti. Glavo nagnem nazaj, naj sonce gre skozi moje oči. In potovala sem mojo hčero mnogokrat, ker ona živi v Ameriki že 20 let. In prvih par let je bilo to skoraj 2 tedna, preden sem lahko spala po noči. Neprestano sem me je uspavalo čez dan. In po noči nisem mogla spati in sem brala knjige. Tega ne počnem več. Ampak to je ena reč, ki jo človek lahko naredi, če ne more spati, je, in se mučijo, lahko dajo nočno lučko in berejo. Ampak naj bo dolgočasna knjiga. Nič razburljivega. Življenjske navade Avstralcev so pač dolgočasne. Nekaj, kar ni preveč razburljivo. Torej, ne knjige spaj ali dolgi sprehod. Torej, zanimive knjige. Vprašanje. Ali svojo rutino tudi spremenite, ko premaknemo ure zaradi varčevanja? Ja. Ampak odkrila sem, ker živim na podeželju. Potem greš vedno bolj zgodaj spat po zimi. Torej, zbudim se po noči, po zimi, ko je še črno in temno. In kar naenkrat klik in se zbudim. In sem pripravljena ob 5 zjutraj. In zunaj še čista tema. Skozi dan pa gre naš telo skozi fazo, tako rekoč ste že slišali, kanibalizem. Torej, kjer se razgrajujejo stvari in to vam daje energijo. Verjetno ste že slišali za metabolizem. Torej, metabolizem je v bistvu hitrost, s katero vaš telo deluje in vaša ščitnica je tista, ki v bistvu nadzira metabolizem. Kanibalizem pa, torej, ko se celice same reciklirajo, telo reciklira celice, vem, ojej, zmotila sem se. Ni kanibalizem, ampak katibalizem. Mi ne jemo ljudi. Moje možgani so mi rekli, da je nekaj narobe tukaj. Torej, katabolizem in anabolizem. Ne predlagam, da bi drug drugega jedli. Res je. Anabolizem je grajenje in katabolizem je razgrajevanje. Catabolism is the breaking down. It's interesting. Zanimivo pa je. Propovednik piše v 3. poglavju. Vse ima svoj določen čas in vsako početje pod nebom svojo dobo. Je čas rojenja in čas smrti. Je čas, da se sadi in čas, da se usajeno izruje. Torej, razgrevanje se zgodi čez dan, ko se premikamo, ko telo dobiva energijo in po noč pa se gradi, anabolizem, se nazaj gradi. V moji knjigi o anatomiji in fiziologiji so te mali možje, ki vlečejo neko stavbo, podirajo stavbo čez dan. In isti možje, ki jo gradijo zvečer, po noč, gradijo. Torej, ko izgrajujemo, ko se grajenje konča, potem se zbudimo. Mi smo edino bitje na tem planetu, ki uporablja budilko. In ko se zbudite po budilki, veste, da se ne zbudite ravno dobro. V bistvu to določa, kdaj se zbudimo. Če spimo 8 ur po noči, vprašanje, kako pa je zbudilko, če je to petelin? Aha, petelin, ja.
Spominjam se, ko sem rekla mojemu sinu, ko je bil star 2 leti, po noči se je dojil. In sem rekla, po noči več ne boš jedel, dokler ne bo petelin za kikrikal. In potem sem odkrila, da te kikrikajo celo ob 2 po noči. Torej sem mogla tudi to spremeniti. Torej, ko se sonce dvigne. Tega ne bi delali na Švedskem, ker na Švedskem je to drugače. Soncem. Seveda obstajajo tudi vzorci in navade. In jutri bom vam pokazala, kako se lahko navadite nove navade, kako lahko reprogramirate možgane. Mislim, da sem se tega dotaknila, ko sem rekla 21 dni za novo navado, 60 dni za cement. Torej, sami sebe lahko prevzgajate na bolj dolg spanje. In navadila sem se v bolj dolgem spancu. Danes spim v poprečju 7,5 do 8 ur. Obstaja mnogo ljudi, ki ne živijo življenja v obilju. Kaj je tako? Ne živijo življenja v polnini, zaradi tega, ker jim primankuje spanca. To je velik problem danes. In ko razložite, predstavite te informacije, potem oseba naredi, aha, sedaj pa razumem. Pregovori 14.6, posmehljivec išče modrost, pa je ni. Razumnemu pa je spoznanje lahko. Torej, sovražnik duš, veliki zapeljivec, ki je zapeljal v svet, rjoveč lev, ki hodi po zemlji in gleda, koga bi požaril, kaj bo on, v čem nas bo zapeljal, da bi mi to počeli? Da bi premalo spali, ali pa ob nepravem času. Citirala sem tudi odstavek iz Pot v Kristusu, kjer piše, da ne gre za dan, ko to storiš, oziroma za dan, ko to ne storiš, ampak gre za tvoj navadne dnevne tendence, ki določijo vaš značaj. Polnoma isto je z vašim zdravjem. Torej, ne za takrat, ko tega ne naredite, oziroma naredite, ampak za to, kaj delate običajno. Torej, ko sem letela na Švedsko, sem morala vstati ob 1:30 zjutraj, da bi prišla na letališče ob 4 zjutraj, da bi ujela ob 6 let. In zelo vesela sem bila, da sem ga ujela, ker sem bila v vrsti v check-in. Več kot 1 uro sem stala tam. Ampak to vam povem zato, da nisem spala dovolj. Skoraj sem že zaspančkala na letalu, ampak tam je zelo neprijeten spanec. Tisto noč sem potem spala 11 ur. Zelo vesela sem bila, da sem lahko spala 11 ur. Torej, če zamudite spanec, ali ga lahko nadoknadite? Ne, ne morete. V bistvu ga ne morete. Vprašanje. Razmišljala sem o ljudeh, ki delajo po noči. Torej, ljudje, ki spijo po noči, kaj potem naj oni? Ker nekdo mora spati po noči. Raziskave kažejo, da ljudje, ki neprestano ne spijo po noči, ker delajo po noči, imajo podoben učinek na njihov telo kot odvisnost od drog oziroma alkohola, ampak nekdo mora delati nočne izmene. Zato jaz predlagam, še posebej za doktorje in medicinske sestre, čim manj, kolikor se da delati nočnih. To se tudi igra z češirkinimi izločki hormonov. Ko sem bila medicinska sestra, smo imeli 3 izmene, od 7 do 3, 3 do 11 in 11 do 7 zjutraj. Torej, če sem imela ob 11 do 7 zjutraj, sem lahko šla spat 6 zvečer in se zbudila 10:30. Potem vidite, da sem majhen košček dobila. In ko sem prišla domov iz službe, sem šla takoj spat in spet dobila en košček tam. In potem se zbudila sred dneva. Torej 8 ur razdelila na te 4 ure. In potem imela svoj sonce čez dan, telovadbo čez dan. In potem vprašanje, kdaj imaš svoj glavni obrok. Veliko ljudi, ki so na nočnih, jedo takoj, ko pridejo domov. Ne, pejte takoj spat. Torej bo vaš zajtrk, boste imeli morda ob sredi dneva, ob 12. In potem boste morda imeli lahek obrok, preden greste spat ob 6, da dobite še drugi 4 ure. In potem seveda tudi en obrok v službi.
Vroče bom na izmeni od 11 do 7 zjutraj, potem bom morda imela kosilo v ponoči. Torej, to se lahko malce poigrate in priredite. In zagotovite si tudi dobro telovadbo. Kdaj bi imel svojo telovadbo? Najboljši čas bi verjetno bil po 4 ure spanca. Torej, rečemo, da se zbudite ob 11, se zbudite zjutraj in potem imate kosilo. Sredi dneva, zajtrk v bistvu, no? Morda ste že slišali za Botany Bay, to je tam, kjer je naše letališče v Sydneyju. To je tam, kjer je Captain Cook prvič pristal v Avstraliji. Avstralski mornar številka ena je bil na našem programu. Torej, on dela vsako noč, ko vlači ladje ven in not z vlačilcem. Zelo so ga zanimali te cikli spanja in še posebej izločki češerke. Ker, kar je v bistvu on naredil, on je prišel domov, imel velik obrok zjutraj in potem tudi malce telovadil v nekem delu telesa in potem sem rekel, naj ne telovadi, ampak naj raje spi. Res je z veseljem poslušal te reči. Torej, ko predstavljate te reči, oseba avtomatično si v glavi predstavlja svoj program. Si že poskušajo, kako bi to spravili v svoj dan, prakso. Kako bi lahko to speljal. Torej, imeti moramo neke rešitve za ljudi, ki delajo noč, ne? Potem smo aplicirali to tudi na 8 zdravil zdravja. Če zrak boljše spiš, sonce pod dnevi, to pomaga resetirati vašo uro. In zmernost, da ne vzemamo, jemljamo reči, ki škodujejo telesu in stvari, ki so dobre v zmernosti, to si bomo pogledali, ko bomo prišli nazaj v naslednjem predavanju. Dr. Matthew Walker je pa odkril to in to je napisal v svojem članku svojim učencem za časopis na univerzi. Ne pite alkohola, ne kofeina, nič rafiniranega sladkorja, zgodaj spat. Izpite treba razporediti, morda dva na teden. No, tega ni smel več napisati, ker so avtoritetam tega ni bilo všeč. In koliko učencev se v bistvu preučuje do ene ure zjutraj in koliko jih jemlje kofein, da ostanejo budni. Si predstavljate kvaliteto rezultatov teh časopisov, če bi jih spravili v prakso? Vprašanje? Ja, ko smo se izobraževali, mi kot učitelji psihologije, so nam rekli, da ni dobro, da se učenci učijo do zadnje minute za njihove izpite, zaradi tega, ker se lahko zgodi, da vse pozabijo. Res je, ja. Profesor Walter White, ko je on učil kot profesor, je za čas izpitev rekel, da nihče ne pride na moj izpit, če so pili Coca-Cola ali kavo. Zaradi tega, ker to stimulira do točke, kjer ljudje mislijo, da jim bo dobro šlo. Potem pa dobijo pomankanje, ker gre krivulja navzdol in rezultat je primeren temu. Torej, to so reči, ki so zelo pomembne. Stimulansi definitivno motijo spanec, torej velik faktor, zakaj ljudje slabo spijo. Telovadba, mnogo ljudi ne telovadi dovolj dan danes. In kar jaz ohranjam je, mi treniramo za nekaj bolj pomembnega kot olimpijske igre. In če si pogledamo treninge, kaj vse olimpijski atleti počnejo, trenirajo, ne morejo si privoščiti piti, ne spati in podobno. V Avstraliji je bil nek ta mlad plavalec, zelo obetajoč. Vse v Avstraliji je osvojil, šel na olimpijske igre, petek zvečer, je šel s prijatelji ven, se napil, potem je nekoga udaril v glavo oziroma ga, ja, udaril. In tisti je omedlel. Wow, to je bilo vse po časopisih. In potem je vse izgubil. Torej, šel je na sodišče, v najboljših oblekah in prosjačil, če bi lahko tekmoval na olimpijadi. In celo življenje je delal za to, da bi bil na olimpijadi. In potem je vse izgubil. Popolnoma. V enem napačnem dejanju.
Tu se ne da ne storiti več. Kakšna razlika lahko eno dejanje stori? Torej, sedaj pa mi dajemo našemu telesu vse pogoje. In če je kdo pod vplivom alkohola, potem ne razmišljajo trezno. In to je definitivno hudičev način. Eno napačno dejanje lahko v našem življenju tako veliko reči pokvari. Dan danes, danes, Bog za nas želi, da implementiramo te stvari, da se bo telo lahko pozdravilo. In ljudje mi pogosto rečejo, da je telovadba pozabljeno zdravilo. In jaz menim, da je to res, ampak spanec je tudi pozabljeno zdravilo. To je eno področje, kjer mi veliko ljudi kljubuje. Zato sem zelo hvaležna za knjigo od Matthew Walkerja. Pišite njegovo ime v Google in boste našli tudi njegove podcaste. Zelo dobro govori angleško, star je nekaj okoli 50. In kako on pritegne ljudi na začetku v njegove predavanja, je tako, da moškim predava o seksualni zmogljivosti. Saj veste, dan danes to vedno dobi pozornost moških. Ampak tudi to je pod vplivom spanca. Vprašanje, zaradi pomankanja spanca lahko dobimo tudi mentalne probleme. Je to res? Ja, absolutno. Torej 10 dni 6-urnega spanca po noči, 50% manj kognitivnih sposobnosti, to je vaš mentalni performance. Absolutno, seveda. Vaše misli, vzorci se lahko začne vrteti navzdol. Božje delo trpi zaradi tega, ker so svetniki bolni. Kaj ni to res? Torej, zelo pomembno je, da damo telesu, ne samo da ga pripravimo za da bi mi imeli boljše življenje, ampak tudi to, da bi lahko Božje delo imelo delavce. Ko sem bila prvič v kar nekaj zdravstvenih centrih v Ameriki, nisem mogla verjeti, kako v bistvu so pretirani delavci. In če gostje vidijo pretiranje pri delu delavce, potem to ni dobra ilustracija. V drugih Korinčanih, tretje poglavje, druga vrstica piše, naše pismo ste vi, pismo, ki je zapisano v naših srcih in ga poznajo in berejo vsi ljudje. Zato, ker gostje želijo videti te načela zdravja v praksi. In ugotovila sem, da vsi so bili tam zgodaj zjutraj, vsi so bili tam pozno zvečer in sem rekla, ne. Pri nas je zgodaj zjutraj tist, ki vodi telovadbo. To je to. In potem imajo ostali zaposleni dovolj časa, da pričnejo svoj dan. In samo eno osebo za zvečer, za zgosti biti. En zaposlen, ki bo postregel župco in predvajal DVD. In DVD zgodba bo Game Changers. Poznate? Dr. Michi Game Changers. Vsi ti top atleti, ki so šli na rastlinsko prehrano in dobili izjemne rezultate. Torej, večer je lahek, zato ker želimo, da vsi naši zaposleni gredo kam? Spat. Torej, če greste pozno spat, zbudite se pozno, potem zamudite svoj jutranji čas in zmenek z Bogom, zamudil boš telovadbo in dan ne bo dober. Maste kakšno vprašanje? Ja? Gospa sprašuje, kako to Barbara dela v njenem centru. Ampak nimate vsak večer video Game Changer? Ne. So še drugi videi. Vilice na mesto nožev, Health Matters, kar nekaj dobrih DVD-jev je. To, da zaposlenim dovolj časa za počitek. Tudi en izmed zaposlenih je, ki bo en večer pokazal demonstracijo obkladkov in en drug večer nekdo drug bo pokazal hidroterapijo. Za večere popovdne imamo dokaj lahke reči, zato, ker naši gostje imajo savno, konec vsakega dne in po savni ste že pripravljeni za spat. Zato je večer bolj preprost. Ena krasna reč, ki jo lahko pokažete vašim gostom, je to, da ima vsak človeško bitje zmenek z Bogom. Zgodaj zjutraj. S kraljem kraljev in gospodom gospodom. In to je, najdete v Izaija, Izaija 54.
Gospod Jehova mi je dal izurjen jezik, da znam o pravem času izreči besedo trudnemu. Zbuja me sleherno jutro, zbuja mi uho, da poslušam kakor učenec. Torej imamo božanski zmenek zgodaj zjutraj, ker nas On zjutraj za jutrem zbuja. Zgodaj zjutraj. Zapeljivec duš pa bo naredil vse v njegove moči, da bi preprečil to stvar. Da bi vsako človeško bitje zamudilo ta jutreni zmenek z Bogom. Veste, kaj sem odkrila? Odkrila sem to, da pri mojem jutrenjem zmenku z Bogom ideje pridejo na moje misli. Kot kakšna strela iz neba. Včasih imam za to pri molitvi tudi papir in pisalo. O, kakšne dobre ideje. O, super ideje. Še ena dobra ideja. Se spomnite, kaj dobimo takoj zjutraj? Te inovativnosti. Od kje to prihaja? Od Boga to prihaja. Torej, rešitve problemom. To se vse dogaja zgodaj zjutraj. In mislim, da ima Bog tudi smisel za humor. In res ga ima. Ker v Denver, Colorado sem bila, pri Rocky Mountains, molila sem, opojsli, klečala, molila in v mojih mislih sem lahko videla neke vrste bliske. Sem pogledala gor in videla sem čez tisto okno za posteljo in tam je bil zelo temen oblak in strele so se bliskale. Mislim, da mi je Bog pokazal, ja, zgodaj zjutraj in te ideje se samo bliskajo v vaše misli. Torej vidite, kako je velik zapeljivec, tako efektiven, da ljudi oropa tega zgodnega jutranjega predajanja Bogu. Tam je naša moč za dan, ki je pred nami. Torej, ko nam Bog reče, da bom prebival v njih in hodil bom v njih. To On želi tudi storiti. Ampak, če zamudimo to, potem celoten dan ne gre po načrtu, ne gre dobro. Saj veste, kako piše v Bibliji, daj nam danes naš vsakdanji kruh, zgodaj zjutraj, duhovna hrana. Vprašanje, omenila ste, da nas Bog zbuja zjutraj, dokaj zgodaj zjutraj, ampak rečemo, da imaš samo 6 ur in ni dovolj popravljanja za možgane. Bog sigurno lahko to kompenzira. Sigurno je tako in tam je nekje 10 noči zapored, torej teh 6 ur. 10 noči zapored po 6 ur, torej to je nekak skupek 10 dni. Torej v Bibliji potem beremo, da se je Jezus bujal zelo zgodaj zjutraj in molil k svojemu očetu. In jaz definitivno mislim, da Bog lahko kompenzira, če pride do potrebe take. Vem, da ko sem bila, dvakrat sem imela otroke, 18 mesecev med en med drugim, torej glih, ko enega zrihtaš, pride že drug dojenček, a ne? Zato sem spala z dojenčki, ker sem se tako pač lahko več naspala, če sem spala z njim. Ampak, če je dojenček bil prehlajen ali pa drug je bil prehlajen, potem sem spala 4 uri po noči. In če sem spala samo 4 ure v enem kosu, hvala Bogu za to, da sem dokaj dobro lahko funkcionirala. Mislim, da sem kar dobro funkcionirala zaradi nekaj razlogov, zaradi tega, ker Bog lahko kompenzira. In mislim tudi, da je bilo zaradi tega, ker če bi imela samo 4 ure, bi se mu samo zahvalila. Hvala Bogu, da lahko funkcioniram tudi po samo 4 urah, ker lahko bi bila v deževnem gozdu, kjer ni elektrike. Torej, da bi tam skuhala zajtrk, bi morala pripraviti ogenj, bi si naštimala zajtrk. No, ko sem tukaj videla šporget, ki ga imata, sem bila presrečna. In naša topla vroča voda je prišla vedno iz šporgeta v našem centru. In če ste bili po koncu celo noč in se morate zgodaj zjutraj zbuditi, zaradi zajtrka je treba zajtrk pripraviti. In veste kaj? Mati mora vedno imeti na svojem obrazu, to je nasmeh. Ja, in malce boljše se bomo naspali naslednjo noč. Bog definitivno razume, čez kakšne situacije gremo, On pozna vse lasene naše glavi, to tudi pozna našo pot, po kateri hodimo. In On bo te stvari postavil pred nas in On je vse mogoč. Torej, njemu je mogoče, da lahko kompenzira mnoge reči. Efezjanom 3.20, njemu pa, ki more nad vso mero storiti preobilo več, nego kar prosimo ali umemo pomoči, ki deluje vas.
In vem tudi, da nas bo, nama on dal moč za to. Kar pa je zanimivo, da jaz vklopim moj telefon alarm, redko kdaj sicer, samo ko je res potrebno zgodaj zjutraj, ko moram leteti, drugač pa je izklopljen telefona, nimam blizu mene. Ampak to noč sem ga mogla imeti prižganega. Telefon je bil vklopljen ob 2.45, tako da smo lahko pravočasno prispeli na letališče. Jaz sem se zbudila pol ure pred alarmom. In sem se rekla, hvala, nebeški oče. Mislim, da lahko še malce dlje spim. Torej se še malce dremčkala, ker bom itak se ostala zelo kmalo, ne? In ja, ne bom itak zaspala. No, poslej pa mislim, pa sej že kar nekaj časa. A ja, 2.45 je, zakaj pa se ni moj alarm sprožil? A ja, naštimala sem ga na 2.45 popoldne. Nisem ravno dober matematik. Ampak Bog me je zvesto zbudil. Hvala Bogu za to. Sicer bi zamudila tudi sem. Bog je zelo zvest. On pozna naše šibkosti, pozna naše preizkušnje. On definitivno lahko pomaga kompenzirati. Dobra prehrana, pravilna prehrana. Kakšno vlogo ta igra? Zelo veliko vlogo. Zato ker hormoni, ki se sproščajo iz češerke, so vedno narejene iz hrane, ki jo jemo. In zato je potrebna, so potrebne aminokisline. Neurotransmiteri so narejeni iz aminokislin. Ko bomo preučevali možgane jutri, vam bom pokazala. To bolj v detajle. In potrebujemo tudi minerale. Minerali so tisto, kar nas lima skupaj. In rabimo maščobe, ker maščobe skrbijo, da so membrane, tekoče, prožne, še posebej v šlan, čija semene. Ko si bomo pogledali maščobe, bomo videli, kako odbijajoč efekt te dvojne vezi ustvarja neko elektromagnetično polje med tema dvema. Torej, omega-3 maščobe so zelo pomembne za pravilno delovanje možganov. Neil Nedley v knjigi Depression Away Out je pokazal, kakšno vlogo imajo omega-3 maščobe pri depresiji. In tudi knjiga Maščobe, ki ubijajo in maščobe, ki zdravijo. Jutar Erasmus, on tudi pokaže vloge omega-3 maščobnih kislin. To so vaši orehi. Danes zjutraj smo jih imeli, kaj ne? In vaša čija semena, laneno seme, so zelo bogati z omega-3 maščobnimi kislinami. In minerali iz naše zelenjave, voda, tudi naši možgani so hidroelektrični sistem, torej brez vode ni elektrike. Torej moramo poskrbeti, da je telo, možgani so polno hidrirani. In ne pozabimo, da ena reč, ki lahko preprečuje izločanje hormonov, je stres. Dobro je imeti nekaj vrstic za vaše goste. Torej Izaija 26.3. Kdor ti je predan, mu ohranjaš mir, mir, kjer zaupavate. In tudi tisti del Biblije, kjer Jezus, Janez 14, kjer Jezus razlaga svojim učencem Svetega Duha. Torej, Janez 14.26, kjer pravi, Tolažnik pa Sveti Duh, ki ga pošlja Oče v imenu mojem, on vas bo vse učil in vas spominja vsega, kar sem vam povedal. Mir vam zapuščam, svoj mir vam dajem. Ne dajem vam jaz, kakor daje svet, ne bodi vam srce plašno in boječe. Čudovite vrstice, da nam ni potrebno skrbeti in se bati, zato ker popolna ljubezen preganja strah oziroma odstranjuje. Imamo dva zelo znana premier ministra in predsednika, ki sta ilustracija tega, ko ne spiš dovolj. Ena je Margaret Thatcher, čudovit um, briljanten um. In ona se je hvalila s tem, da je spala samo 5 ur na noč. Hvalila se je s tem, ampak kako je zadnjih 20 let preživela? Huda demenca. Ni niti več vedla, kdo je njen mož. In še eno poročilo je bilo, ko je on umrl, pozabila sem njegov ime, rečemo, da mu je bilo ime Stan. Potem je vsak dan rekla svoji negovalki, kje pa je Stan? Se pravi njen mož.
In ona je rekla, Stan je umrl. In ona je tako začela žalovati. Zato so ji prinehali govoriti te reči, ker je trikrat, štirikrat na dan lahko žalovala. Kako žalostno, da tako briljanten um lahko tako pade. Je Bog to načrtoval? Ne. Ravno sem brala v učakih in prerokih o Mojzesu. Njun um, briljanten um, veliko bolj briljanten z starostjo. Mislite, da je imelo toke veze z vzorcem spanja? Odkrili so, da je pri demenciji in Alzheimerju, da se amiloidni plak, naj vam napišem to, amiloidni plak, ki je od nekakne vrst kalcidni depoziti, ki se naberejo v frontalnem režnju. Frontalni režen, oziroma prefrontalni korteks, to je tam, kjer se odločamo, razum, intelekt, razsodnost in odločitve se sprejmajo tukaj. Torej, kjer del možganov želi nasprotnik pokvariti? Absolutno tukaj, ja. Torej, teh 5 ur spanja. Menite, da je tu šlo za 5 popovdne do 10 zvečer? Ne, ne. Kdaj pa je to bilo? Verjetno. Ena zjutraj po noči. Torej, zamudila je njen čistilni sistem. Njen glimfatični sistem ni mogel eficientno čistiti, zato ker je zamudila zgodnji del noči, takrat, ker ta glimfatični sistem najmočneje deluje. To je še en razlog, zakaj je ena ura pred polnočjo vredna 2 ure po polnoči. Gospod je vprašal nekaj v zvezi z kratkoročnim spominom, hipokampasom. To je tudi še ena točka, ja. Ampak kar so odkrili je, da ko spite 8 ur vsako noč, še posebej te zgodnje ure noči, ta čistilni sistem očisti vse, celo najmanjše kopičenje amiloidnega plaka, kar pomeni, da se ne razvije. Še nekdo je bil, predsednik Združenih držav Amerike, what was his name, the movie star? That was z imenom Ronald Reagan. On se je hvalil na 5 ur spanca po noči. Rekel, to je vse, kar potrebujem, 5 ur po noči. In zadnjih 20 let življenja, kako je on preživel? S hudo demenco. Nikogar ne poznam, ki si želi demenco. In vem tudi, da Bog nikoli ni namenil nikomur, da bi imel demence. Ste kje to brali v Bibliji? Edini, ki se približa temu, je Nebukadnezar, kaj ne? Ki je 7 let jedel travo, potem pa je prišel k sebi, k svojemu umu nazaj, in se odločil, da bo sprejel, da je Bog res je kralj kraljev in kralj univerzuma. Res je, ponosen je bil prej. Vprašanje. Glede na to, se pravi, največ sanjanja imamo tik, preden se zbudimo. Ali je mogoče, da nekdo sanja neverjetno veliko, tako da se mu morda zdi, da sanja celo noč? Ja, tako je. Lahko se jim zdi, kot da sanja celo noč, ampak veste, ko se zbudite v polnoči, redko kdaj se spomnite, da ste nekaj sanjali. Če se pa zbudite ob 3, 4, 5, potem ponovadi se spominjate, da ste nekaj sanjali. In spominjali se, da boste sanje samo, če se zbudite sredi sanj. Pri meni je tako, da so noči, ko se niti ne spomnim sanj. Neke noči pa, kar mi je zanimivo, da moje sanje prihajajo približno ob 10 zjutraj in si mislim, čudovite sanje. Omenila sem mojo snaho, s katero sem imela malce probleme, ker me je sumničila, da ne delam tega, kar želi ona. Čudovite sanje sem imela, kako je ona ljubeča in prijazna. Kaj ni to prijetno, če imate take sanje? In mi si definitivno lahko to predstavljamo. In če ima nekdo nočno moro, kaj je v bistvu nočna mora? Nočna mora je nekaj, kar skrbi um. Pomembno je, da si to pogledamo. In pomembno je tudi, da zagotovimo, da če je karkoli v našem področju tam, ali je morda potrebno odpuščanje, in dr. Neil Nedley je rekel, kakršnekoli negativne misli, ki se pojavijo, jih hitro parirajte z pozitivno mislijo. Hitro parirajte s pozitivno. Tako kot gospa, ki mi je rekla,
Moja mati je bila intelektualka, moj ata je bil intelektualec, profesor je bil. Rekla mi je, jaz sem bila rojena in nista vedela, kaj naj z menoj, torej sta najela sestro za pomoč in potem je mama spet zanosila. In raje, kot da bi imela dojenčka in malčka, bila oddana v jaslice, vrtec, ker mama se ni mogla ukvarjati s dvemi. In sem rekla, veste, kaj si predstavljate v vaših možganih? Da je bila tam skrbnica, sestra, ki je prav tebe ljubila. Ki je komaj čakala, da bi vas videla, kako pridete tja. Ki vas je objela, vas poljubila, knudlala. To si predstavljate v glavi. Kaj pa, če ni bilo tako? Ni važno. To, kar je v glavi. Razumete? Zelo preprosto je, če rečete, da je bilo dobro, potem bo dobro. In če boste rekli, da je bilo grozno, potem bo tudi grozno. Zelo mi je všeč, kako Neil Nedley, vse ga poznate, tudi njegova knjiga Proof Positive, kjer so vsi dokazi, ki jih boste kdajkoli potrebovali, kot zdravstveni misionarji, tam sem dobila informacije o češirki. Ampak v njegovi knjigi Depresija, izhod iz nje, ima fantastične male povezave in ključe, ki jih ljudje lahko sami naredijo. In v njegovi knjigi Depression Away Out, vsako poglavje se začne z zgodbo nekoga drugega, zato ker je vsaka zgodba malce drugačna. Kaj ni tako? In nekateri izmed ljudi, ki imajo najhujše depresije, so imeli zelo obdarjeno življenje. In nekateri izmed ljudi, ki so zelo najbolj odporni in srečni ljudje, ki sem jih kdajkoli srečala, so imeli najhujšo zgodovino. To ni odvisno od tega, kaj se je zgodilo nam, ampak kaj naredimo iz tega. Ni važno, kaj se nam zgodijo, ampak to, kaj Bog želi, da naredimo. Rekel je, hvaležni bodite v vsem, kajti to je volja Božja v Kristusu Jezusu za vas. 1. Tesaločanom 5.18. Vprašanje, lahko prosim poveste ime gospoda, Dr. Neil Nedley. Ja, hvala. He's an American. To je adventist 7. dne iz Amerike in ima program, ki ga je razvil. Isti ime kot ta knjiga, Depression Aware, torej program za izhod iz depresije. Zelo efektivno. Ne, oboje lahko probate. Mislim, da... Druga reč pa je, ki jo lahko probate, obe imeni lahko probate, če ne najdete. Saj izbiro imamo. So kakšna vprašanja, preden zaključimo za danes? Ja, vprašanje. Zadnjih 15 let vedno zaspim ob zvoku slapa, šumenja vode. Nismo nič govorili o tišini. Obstajajo kakšne? Ja, tišina po noči je pomembna, ni pa vedno mogoče, zato ker je mnogo ljudi, ki živi v mestih. In ko sem živela v Bronxu, tam ni tišine. Imaš sirene, kričanje. Zato ni vedno mogoče. Ampak to je dobra ideja, če imaste vsaj slab kot šum. Gospod pravi, in to lahko tudi utopi druge glasove. Ja, res je. In všeč mi je zvok dežja, na plehnata streha, to mi je zelo lepo. Drugi pa pravi, ojoj, ne prenesem tega, ta grozen zvok. To je tako, odvisno kako gledaš na to. In spoznala sem tudi, da ko sem s svojim sinom Petrom neko noč bila skupaj, ker živi blizu železniške postaje, vsakeč, ko je šel vlak mimo, sem rekla, wow, kaj je to? Ja, se res, spim s Petrom in tam je pač vlak. Peter se ni niti premaknil.
Torej, če ne bi nadaljevala živeti tam, bi odkrila to, da se ne bi več zbujala na vlak. V Avstraliji imamo cirkadus. Imate tudi tukaj cirkadus, morda? Ker so cirkadis prihajajo ven iz tal, so kot mali insekti, ki tako zanimivo brnijo. In naši gostje, ko pridejo, pravijo, ojoj, kako lahko prenesete ta zvok? Mi ga niti ne slišimo več, ne? In potem, ko ga omenijo, potem ga spet slišim. To mi pove to, da to je stvar možganov, kot dejansko se šum lahko izklopi. Tako kot, to je tako kot, ko se dojenček po noči joka, se jaz zbudim, moj mož pa se niti ne premakne več. Tudi če bi pa šel helikopter nad našo hišo, bi se pa tako zbudil. Mene pa ne bi ganilo. Torej, to so razlike. Kot moški in ženske, bo različni. Ko sem se poročila, sem rekla, moja prijateljica Linda je imela rdečo obleko na sebi. On pa meni rekel, pa se veš, kakšen avto pelje? In jaz sem rekla, kakšen avto pa pelje, njen mož? Noč ne vem. Moj mož točno ve, kateri gost vozi kateri avto in točno kakšen avto tip je to. Jaz pa vem, da je bel avto ali pa tako naprej. Ne? To so te razlike, moške in ženske. Hvala za poslušanje. Za vse napake, ja, to je direkten prevod simultano. Smo tudi na rumble.com, ker ne vem, koliko časa bo to še na YouTube.